Nacistična zasedba Štajerske spomladi leta 1941 je za Slovence pomenila začetek izjemno težkega obdobja. Zastrašujoče so bile novice, ki so prihajale s severa. Za nemško vojsko bi naj prihajala prepoved gibanja, policijska ura, prepoved materinščine, prepoved slovenskih društev in organizacij, uvedba policijske ure in izseljevanje ter izgon kulturnikov, duhovnikov in izobražencev nasploh. O krčih, v katerih se je znašel Maribor v času druge svetovne vojne, so se zgodile izjemne zgodbe. Ustvarili so jih pa izjemni posamezniki. Nase so opozorili s pogumom in človečnostjo. In to dvoje je lahko v tistih časih ločilo med življenjem in smrtjo. April 1941. V Maribor je vdrla nemška vojska. Med prvimi, ki so se uprli okupatorju, je bil tudi Martin Kores. Službeval je kot hišnik na okrožnem uradu za zavarovanje delavcev. To je stavba, v kateri je danes zdravstveni dom Adolfa Drolca. In v času, ko je slovenski jezik izginjal iz mariborskih ulic, šol in uradov, je Martin Kores v jašek za prezračevanje v kleti urada skril nekaj slovenskih knjig. Martin je bil tisti, ki je v svojem stanovanju na Sodni ulici 5 organiziral prvi sestanek predstavnikov komunistov in krščanskih socialistov, ki jim je pripadal tudi sam. In prav tam so govorili o ustanovitvi prve oborožene enote na Pohorju in ustanovitvi pokrajinskega odbora OF. Družina je pogosto skrbela, saj se Martin s svojim delovanjem velikokrat izpostavljal. Nekoč naj bi glede svojega tveganja svoji ženi odgovoril: "Če jaz ne bom imel nič, bodo imeli pa drugi." Martinu, izkušenemu mehaniku in ključavničarju, so v prvih mesecih vojne v popravilu nosili orožje. In 30. oktobra 1941 so se pri njemu oglasili predstavniki gestapa. Po hišni preiskavi so v pesku na podstrešju našli 4 revolverje, 60 nabojev ter nekaj rezervnih delov orožja. V poduku vsem meščanom so Koresovo orožje razstavili v izložbi ob slaščičarni Ilih. Martina so zaprli v mariborske sodne zapore, ga mučili in obsodili na smrt. V soboto, 27. decembra 1941, so na dvorišče mariborskih sodnih zaporov klicali k streljanju. Poklicali so tudi Martina in ustrelili so ga še istega dne ob 3 popoldne. Od svojih najdražjih se tako kot mnogi zaporniki, zaprti v mariborskem sodnem zaporu, poslovil s poslovilnim pismom. Pravzaprav dvema. Enega je spisal na papir in ga poslal svoji družini. Drugega, ilegalnega, je spisal na robec. Od družine se je poslovil s temi besedami: "V spomin moje družini. Ljuba žena, otroci, mama, brati in sestre. Ta robec vam prinaša od mene moj zadnji prisrčen pozdrav. Moj večni z Bogom. Martin Kores."
Vojna ne pozna milosti. In prizinesla ni tudi družini Korez. Usoda je hotela, da se v istem zaporu znašel tudi Martinov 18-letni sin. Prav tako Martin. Ko so klicali očeta k streljanju, so se zmotili in k streljanju poklicali njegovega sina, Martina Koresa, mlajšega. Ko so videli svojo zmoto, so mladega fanta nemudoma poslali nazaj v celico in poklicali očeta. Martin mlajši, ali Darinko, kot so ga klicali doma, je bil izpuščen iz zapora in kasneje mobiliziran v nemško vojsko. Tam je padel na svoj rojstni dan, 2. marca 1943, star komaj 20 let.